Izhajati je treba iz tega, da se je investicijska dejavnost v državi prepolovila, odnosno je pravzaprav nekje manj kot 50% v primerjavi z stanjem okoli leta 2008. Tako drastičnemu zmanjšanju investicij se seveda podjetja težko prilagajamo. Prilagajanje inženirskih svetovalnih podjetij je lahko samo postopno, skozi zmanjševanje stroškov, zmanjševanje tudi števila zaposlenih in usklajevanje na način, da lahko z tako zmanjšanimi prihodki delujemo kolikor toliko stabilno. Stabilno delovanje inženirsko-svetovalnih družb je seveda predpogoj za dolgoročnost, namreč brez stabilnih pogojev je težko zadržati ključne kadre, brez katerih pa seveda dejavnost ne more funkcionirati na daljši rok. Situacija v branži je zagotovo zahtevna, ampak tako kot vedno so tudi v zahtevnih situacijah vedno tudi priložnosti in naša dolžnost je, da jih poiščemo, da jih identificiramo in da jih tudi realiziramo in zagotovimo, bom rekel, obstoj in nadaljen razvoj podjetja in nenazadnje svetovalnega inženiringa v tej državi. Zdaj, glavno sporočilo naših 20-letnih izkušenj na tem področju, ki smo ga danes poskušali predstaviti, bi bilo, da bistveno premajhno vlogo namenjamo investicijskemu vzdrževanju obstoječe infrastrukture. Republika Slovenija ima ravno zaradi zelo kvalitetnega dela v preteklem obdobju, predvsem govorim za prometno infrastrukturo, kjer je DRI daleč najbolj prisoten, zelo dobro razvito prometno infrastrukturo, celo nadpovprečno po številnih kazalnikih, ki se v nam primerljivem evropskem prostoru uporabljajo. In ključen izziv tega trenutka je, da v času omejenih sredstev v bistvu najdemo ustrezne modele in načine, da to infrastrukturo vzdržujemo, da zagotavljamo njeno čim boljšo izrabljenost in njen nadaljen razvoj in obstoj. Tako da menimo, da je v tem trenutku ključno, da se vsi skoncentriramo na ustrezen, bistveno večji poudarek na upravljanju in investicijskem vzdrževanju obstoječe infrastrukture, z razvojnimi projekti pa iščemo nove, v našem okolju morda tudi še ne uporabljene ali pa ne v zadosti veliki meri uporabljene modele izvedbe razvojnih investicij. Svetovalni inženiring je v zadnjih letih ali pa desetletjih izredno pridobil na pomenu v celem svetu zato, ker so se vse ekološka vprašanja pri investicijah in pri delovanju raznih obratov so prešla na prvo mesto. Zato več ni razmišljati v smer, da inženirji so dovolj posamezniki ali 2-3 njih, da vodijo neke zelo zakomplicirane investicije. Multi-utility sistem je namreč sistem, ki potegne noter strokovnjake iz toliko različnih področij, da se lahko prilagajajo. In ko se začnejo prilagajati, pomeni, da se pogovarjajo. Multi-utility sistem bi vsi razumeli recimo na nekem ponudbi, tako kot imamo v Sloveniji energetike, ki ponuja lahko različne vire energije, ki lahko ponuja različne oblike in tako naprej. In v tem sklopu vedno investitor najde tisto, kar je za njega najbolj ugodno. V inženiringu pa zelo pogosto ne vemo, kako bi to imenovali. To je popolnoma enako. Različne vsebine so pri različnih projektih prisotne in zato morajo biti različni strokovnjaki. Zato je ta sistem, ki ga sicer imenuje multi-utility družba, pravzaprav neizogiben za zelo odgovorne investitorje in zelo odgovorne države. Problem v Sloveniji je to, da država ni odgovorna in ne prepozna prednosti in pravzaprav ni pripravljena to plačati. Vendar jaz sem na današnjem zborovanju to začel, ni pa to nič novega, to že vsi vejo, samo ta ime se je na novo pojavil. Izkoristiti ga velja za vse državne investicije,
tako da bi država že v štartu, oziroma naročnik, bom tako rekel, že v štartu, potegnil nekega inženirja in se takrat odločil za njega, za celo spremljanje, cele investicije, ne glede na to, ali ona traja 1 leto ali 15 let. In potem se bo ta multi-utility sam od sebe razvil. Vendar te navade država nima, posamezniki so sposobni voditi investicijo sami in zato smo tam, kjer smo, neracionalni in nekvalitetni. Ocenjujem, da je vloga svetovalnega inženirja pri zakonu o javnem naročanju pomembna, žal pa te povezave v trenutni zakonodaji ni. Zadnja povezava, ki je bila med enim in drugim zakonom, je bila prekinjena leta 2007, ko je naša zakonodajalec odločil, da ukine projekt za razpis, ki je v bistvu neka zaključena tehnična celota, ki tudi opredeljuje odgovornosti in tudi vsebino razpisne dokumentacije. Več kot 60% vseh javnih naročil je namenjeno gradnji in pa ocenjujemo, da to, da lahko razpise za gradnjo pripravlja pravzaprav vsak brez neke odgovornosti. Govorimo o pomanjkanju tehničnega znanja in to se nam zdi ključno, kar bi se moralo povezati. V Sloveniji ugotavljamo po letu 2008, da imamo zelo neenakomerne investicije. Na eni strani imamo seveda blazno zmanjšanje investicij, na drugi strani pa ugotavljamo, da po posameznem prometnem sektorju vlagamo zelo neenakomerno in mislimo, da je temu treba na nek način narediti konec. Zato smo predlagali uvedbo tako imenovanega zlatega pravila vlaganja v prometno infrastrukturo, ki zajema 3 stvari. Prva stvar je, da je treba zagotoviti enakomerno vlaganje skozi daljše časovno obdobje za celotno področje prometne infrastrukture. Druga stvar je, da je treba narediti plane, ki bojo 5 ali 6 letni in bojo drsni, kar pomeni, da ko bo 1 leto se izteklo, da se doda novo leto zraven, imamo vse skozi 5 oziroma 6 letni plan. In tretja zadeva, da je treba tudi v samem sektorju prometne infrastrukture med posameznimi podsektorji, se pravi med cestami in železnicami, zagotoviti enakomerna vlaganja. Sicer se industrija ne more razvijati, ne more se prilagajati temu in takšne številke, primerjalno recimo z razvitimi državami, analizo smo naredili za Avstrijo, tam so padci skozi posamezno leto minimalno, pri nas pa imamo padce 20-30% in to enostavno za gospodarstvo ni vzdržno.